da sem ga krstil, ne. Potem pa, zakaj mora človek tudi trpeti? Če ti to reče, to 12-13 let star, otroka ne imel pa druge bolezni, pa ledvica odpovedala, pa vse mogoče, a ne. In je bil kar po 3 leta v bolnic, potem, da recimo se ga kar malo posvojil, se je tam dom dobil, ampak ta je, recimo, postal prav vzor otrok in tam v zavodu, ki je živel še v tistem času, je upal proti vsem. V maju postal oltarček, pa so se vsi z njega norčevali. On je pa Marino oltar postavil in tako naprej. Tako, recimo, takih in podobnih sem imel več, ne, in ne bo to dovolj. No, ko rečeš, lahko še jaz povem svoje izkušnje. Jaz sem pa se odločila, ker povem mojo izkušnjo, recimo tako, pač, ki mi tudi dostikrat da misliti in nekako te misli hodijo tudi pri mojem delu, ne. In sicer kako sprejemajo, oziroma kaj pomeni dedek, babica, oziroma jaz rečem nona pa nona, ne, otroko, ne. To doživljam preko moje hčere. In sicer mlajše bolj, ker tako moja starša sta mi pač varvala, rečemo mi, ne, pazila otroke, dokler se je dalo, ne, posebno mlajšo. In potem se je zgodilo pač, da ko je imela druga hčerka 6 let, je moj oče umrl. In kaj se je zgodilo? Kakšna travma je bila to za mojo hčerko? Čeprav sem mislila, da je pač še majhna, ne, da bo to pozabila ne bo, ampak da bo nekako šlo mimo. Ampak zdaj je stara 14 let bo in ona zdaj v tem času odraščanja mi zna povedati, koliko je njen nona njej pomenil, kaj ji je dal. Veste, neverjetno, jaz se čudim, ne, da tako majhnemu otroku, v tistih prvih 6 letih, kaj je nono dal vsega, ne, na čustvenem področju. Tako da neizmerno bogatstvo, ki ga ne bo pozabila, in tudi pove, kako ji manjka sedaj, in izraža to naklonjeno še zmeraj s tem, da obiskuje pokopališče, recimo, nese svečko redno, in to mi je všeč, to mi zdi, da si je povzgojila tudi na odnose, ne, do starejših. Je pa še ena druga zadeva, ne, ker doživlja, recimo, svet starejših preko none. Mi imamo eno tako smešno situacijo, kjer moja mama živi, je blok, kjer so same ženske vdove in se tam pri moji mami redno srečuje, če je Marija, moja mama res, in tam je samo pomočna skupina, ne. In seveda moja hči dostikrat mene čaka po šoli tam in je mislim, sodeluje, ne, spontano sodeluje pri teh pogovorih starejših in recimo 2 gospe mi večkrat povejo, kaj jim pa njim pomeni, ne, to, da jih otrok posluša, da nekaj pove, recimo z njenega stališča. Tukaj se vidi to medgeneracijsko bogatstvo in povezanost. Jaz sam hiter eno stvar, še kar se mladih prostovoljcev tiče, kar pri nas jih imamo okrog 100, ne. Jaz bom sam to rekla, mladi imajo ogromno empatije, ne, in da jih boste vi porabili v svoje vrste, je samo to treba, da jim zaupate, pa da jim daste možnost, da oni sooblikujejo programe, ne. In naš ni problema iti ali sončno hišo v Portorož spucati prav faktorje, ali ne vem, kakšno prireditev speljati, ali pa pomagati, ne. Samo zaupati jim je treba, no. To je to. Zdaj, kar se medgeneracijskega tiče, je pa meni ena zelo bogata izkušnja župnije, na župnje, ki je že čez 60 let stara, ne. In je ves čas imel ta problem, da bolj, ko smo imeli kaplane, ne, so kaplani se z Mladino ukvarjali, pa smo brez kaplana ostala, ne, seveda sem meja za to, ne, ker župnik je pa prestar. Uvrte, če gre z Mladino, pa ne. In potem Mladina ga je pa res rabila, ker Mladina rab stare, rab duhovnike in tako naprej. In so za 60. rojstni dan oni se zmenili. So zrihtali vse vaše, so najdeli duhovnike, ki so mašvali na delo
In župniku so rekli, da rad kopalke v brisačo in da ga peljejo na izlet v neznano. In točno to so naredili. Peljali so ga v toplice, peljali so ga na kosil in peljali so ga na romanje, ker na zaplazu še ni bil in so vse to združili v eno. Od takrat naprej je župnik dobil jasno sporočilo, da ga rabijo med sabo. In od takrat naprej pride na odbojko, pride na biljard, pride posod. Od takrat, ker ni bilo čist nikjer. Hvala vsem gostom. Imre bom imel pa še zaključno besedo. Jaz se zahvaljujem tako vam, pa tako nam, ki smo se mi zdi kar notrpali, ne? Ostali brez vprašanj, brez besed, pa zelo obogačeni, ne? Tako da hvala vam, pa še en velik aplauz vsem. Zdaj bomo pa hitro zaključili, želim, da se ne bi izgubljali, a ne? Pa bo šlo? Ker res je pa malo čuden hotel, ne? Pa dobro. In še zaključila kratka molitev. Pred molitvijo sem še malo oznanil od mene za jutri zjutraj. Pač, kot ste videli, Maša ob 7 zjutraj, prav tako, kot smo šli danes, je tudi jutri zjutraj potrebno z avtomobilom, pa če bo kdo rab slučajen prevoz, naj se tam ne oglasi, pri meni, pa če se kdo še ni mogoče poklukal, registriral tudi še, potem pa ob 9 zjutraj nadaljujemo s programom. Hvala. Si vam zelo kratka, fajn. Ja. Dajmo majčkim se zbrati malo o tehniku in ne bomo dolgo. Bomo zvolili samo sveti angel, varuh. Bodi vedno tisne moj, stoj noč in dan na strani, vsega budega verjami. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Pa še župnika Lojzeta bomo prosili za blagoslov. Gospod z vami. In s svojim duhom. Blagoslov vsemogočnega Boga, Oče